Ta posnetek izgradnje lesene kašte je nastal v okviru projekta Strokovno izhodišče in smernice za gospodarjenje z gozdovi v hudurniških območjih. Projekt vodi Gozdarski inštitut Slovenije, financirata pa ga Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter Javna agencija za znanstveno raziskovalno in inovacijsko dejavnost Republike Slovenije v okviru ciljnega raziskovalnega programa Naša hrana, podeželje in naravni viri. Cilj projekta je nadgraditi obstoječe znanje ter oblikovati smernice in prilagojene ukrepe za gospodarjenje z gozdovi v hudurniških območjih. Ti se nanašajo na gozdno-gojitvene ukrepe z vidika zagotavljanja stabilnosti sestojev in varovanja tal predelovanjem erozije, na zmanjševanje nevarnosti lesnega plavja ob hudurnikih in v strugah hudurnikov, pa tudi na prometnice in specifičnost gradnje gozdnih prometnic v hudurniških območjih. Poleg Gozdarskega inštituta Slovenije pri projektu sodeluje tudi podjetje Hidrotehnik in pa Zavod za gozdove Slovenije. Uvodoma bi rad povedal, da ta video zapis nastaja ravno v času, ko bi lahko s ponosom praznovali 140-letnico organizirane hudurničarske dejavnosti na Slovenskem. Namreč leta 1884 je bilo na takratni Avstro-Ogrski na najvišji ravni prepoznano, da uničujoče poplave v dolinah in nižinah, ki so se ponavljale, lahko obvladujemo samo tako, da gremo više v hribe, v gore in začnemo na sistematični in kontinuirani način urejati hudurniška območja. In ker so vsa praktično hudurniška območja gozdnata, je bilo to dano v roke gozdarjem. Ustanovljeni so bili gozdno-tehnični oddelki za urejanje hudurnikov in sanacijo rizijskih žarišč. In ena izmed stalnic ukrepov, s katerim so izvajali ukrepe na terenu, je bila že zelo kmalo uvedena tehnika gradnje lesene kašte. Iz nemškega imena tega ukrepa Kreinerwand lahko zaključimo, da so inženirji to v prakso uvedli na območju takratne dežele Krajnske, Kreinerwand, ki je danes območje Slovenije pretežno. In tudi to je bil vzrok, da smo leta 2013 to tehniko, to znanje gradnje uvrstili v slovenski register kulturno-tehnične nesnovne dediščine. Ta tehnika se dan danes uporablja praktično bolj in bolj na območju celotnega alpskega loka, na področju urejanja voda in urejanja hudournikov, tudi iz tega vidika, ker je prepoznan kot ukrep v sklopu zelene infrastrukture in primerno načrtovan in tudi izveden, je tudi prepoznan kot sonaraven ukrep. Njena glavna prednost je, da je praktično zgrajen iz naravnih avtohtonih materialov, les in kamen. Poleg tega ima to lastnost, da kot težnostni, ustalitveni, podporni, oporni objekt je precejen in zaradi svoje konstrukcije tudi podajen. Se pravi, da prenese tudi delno deformacije in iz tega vidika primeren za pogojno stabilne, nestabilne in tudi plazljiva pobočja in zemljišča. Za razliko od togih objektov, kjer če pride do poškodb, jih moramo zelo drago sanirati ali pa celo odstraniti. Na področju vodarstva je ta ukrep se uporablja zlasti kot prečni objekt ali kot zdolžno zavarovanje brežin. Zelo uporaben in primeren je pa tudi v gozdnem gradbeništvu, se pravi pri urejanju gozdnih prometnic in sanaciji manjših erozijskih žarišč in hudournikov. Thank you.
železni cesti Krivc. V Davči se je v tem delu pred nekaj leti sprožil manjši usad, zemljina je nestabilna in eden od načinov za sanacijo takega dela ceste je tudi lesena kašta, ki sama po sebi predstavlja našo kulturno dediščino. V tem primeru je to nek podporni objekt, ki stabilizira samo cesto. Narejena je iz lesa trdih listavcev, v naši dolini prakticiramo največ izvedbo s kostanjem, lahko je tudi z macesnom, hrastom, brestom, na Primorskem bi bilo to lahko z robinijo, torej to so vrste, ki so precej trajne. Želimo, da je les debeline cirka 30 cm, te oblice lahko je tudi debelejši. To pomeni, da je trajnost tega lesa ali pa obstojnost vsaj 50 do 100 let. Posamični elementi so povezani med seboj železnimi palicami debeline 12 ali 14 mm. Vidimo tukaj tudi v praktičnem primeru, da jih odrežejo kar na licu mesta, odmerijo dolžino, zabijo z macolo v luknjo, ki so jo zvrtali z vrtalko, tako da zvežejo posamične elemente in na ta način dosežejo stabilnost posamičnih osnovnih globinskih elementov lesa. Sama kašta je zapolnjena s čim bolj grobim materialom, če je le možno z gruščem iz apnenca. Zdaj tukaj, kjer delamo na cesti, je to možno z dovozom materiala. Če pa kašto delamo na kakšni gozdni vlaki, pa pač uporabimo priročni material, najbolj grob, ki je tam pri roki. Ta kašta je cirka 15x2 metra, torej gledano v narisu iz cirka 30 kvadratnih metrov. Globine so lahko različne, ker gre tukaj za cesto, po katerem bojo vozili težki kamioni. Damo kar globino 4 metrov, tako da večino teže poteka po kašti, da se sama kašta ne prevrne. Da se pa kašta ne prevrne, kajti pobočne sile delujejo v tej smeri, mora izvajalec v pripravi del narediti tako imenovano poseljco, ki mora približno 10% viseti kontra bregu in na ta način dosežemo primerno razporeditev sil na pobočju. Se sama kašta ne prevrne kot celoten objekt. Nevarno je recimo, kadar delamo tako kašto v kakšni grapi in je skoznjo speljan propust, da je ta propust ima pod seboj podslapje, kajti v tem primeru, če voda pade z večje višine, spodjeda material, ki je običajno labilen in lahko se naredi luknja pod kašto in tudi to je način, da se kašta lahko poškoduje ali pa spere material iz nje. Torej, to je eden od boljših načinov za stabilizacijo labilnih predeljih in v naši dolini to prakticiramo približno 30 let in v tem času smo na vodnih prometnicah tudi naredili okrog 300 kašt.
tako sedaj izgleda zaključena ta Kranjska stena, kateri smo se tokrat temeljito posvetili. Lanske poletne hudourniške poplave in erozijski dogodki so bolj kot kadarkoli prej pokazali na pomembnost vlaganja erozijsko odpornejše gozdne prometnice. Vitalno omrežje gozdnih prometnic je namreč ključnega pomena tako za zagotavljanje vseh gozdnih funkcij, kakor tudi za hitro intervencijsko ukrepanje ob vseh vrstah ujm in njihovo nadaljno sanacijo. Lastnik gozda in drugi upravičeni uporabniki gozdnih prometnic so tisti, ki od gozdne prometnice pričakujejo predvsem prevoznost za svoje namenska vozila. Zato je naloga javnih strokovnih služb, da poleg prevoznosti naslovijo tudi protierozijsko odpornost. Prav tako pa bi bilo smiselno, da bi javna sredstva usmirili bolj ciljeno kot do sedaj v zagotavljanje nadstandardne erozijske odpornosti gozdnih prometnic.